Čas se odšteva, počakamo še očala, zdaj. Uporabljajte vmesnik, kot sem rekel že prej, beseda mora biti v osnovni obliki in v normativnih slovarjih slovenskega jezika. Navijači se lahko tudi med seboj diskretno posvetujete, da boste izbrali najboljši možen predlog. Stina. Sauna je tudi. A imate kaj? Počasi, počasi, navijači vam bodo na koncu predlagali. Najprej vi izberete svojo besedo. Kar upišite jo vmesnik, čas se izteka. Izbrali ste besedo... Stena. Dej. Kaj ste vnesli v umestnik? Stena, beseda stena. Navijači, kakšni so vaši predlogi? Vinita. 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 Vinita, vinita. Povejte na glas vse? No, jo, vinita. A slišite vse predloge? Vinita. Izbrali ste besedo vinjeta? Ino, jo, i. Dej. Tako, poglejmo, ali bo komisija priznala to besedo. Beseda vinjeta je nalepka za vozilo in pravilen odgovor. Prislužili ste si 15 točk za najdene črke in za sestavljeno besedo.